kot je bilo povedano uvodoma, združenje deluje praktično na področju celotne Evropske unije in tudi širše. Trenutno je v združenju 35 članic in pokriva pravzaprav celotno 27-terico. Torej, sedež združenja je v Bruslju, kjer tudi Slovenija sodeluje na sejah predsedstva, kjer se pogovarjamo o danih koracih širjenja ideje, torej SMM Union združenja. Torej, najmočnejše združenje pravzaprav v germanskih državah, to je v Avstriji in v Nemčiji. Se pravi, ta germanska os, nekako Nemčija, Avstrija, Slovenija, se nadaljuje tudi skozi Slovenijo. In pri samem povezovanju naj povem, da smo prišli do naslednjih ugotovitev. Ko sem danes, oziroma že včeraj gledal in se pripravljal na to okroglo mizo, sem se spraševal, ali je tudi ta naslov okrogle mize ustrezan, torej v povezovanju je pot do novih kupcev, pa ne bi bilo ustrezno nasloviti te okrogle mize v povezovanju je pot do novih rešitev. In tudi povedal, zakaj. Torej, generalno, ugotavljamo, da obstajajo nekako trije nivoji, trije segmenti, kjer se lahko podjetniki povezujejo oziroma navezujejo nove stike. Prvi nivo je sicer najvišji, to so državne inštitucije, ministrstva, imamo tudi seveda JAPTI. Tukaj naj povem, da so vse moje izkušnje pri sodelovanju z bivšo vlado zelo pozitivne, predvsem skozi to obliko bilateralnih, torej bilateralnih mednarodnih potovanj. Mislim, da je to bila zelo dobra poteza takratne vlade, da je na te bilateralne obiske upeljale se bojo tudi gospodarske delegacije. To so bile odlične priložnosti za povezovanje konkretnih gospodarskih stikov za najpomembnejšimi trgi, ne samo v Evropske unije, ampak tudi izven Evropske unije. Naj tukaj z vidika podpore teh državnih inštitucij omenim tudi primer Avstrije. Recimo država Avstrije, ko je stopila v Evropsko unijo, je odlično izrabila širitev, torej realizacijo svojih gospodarskih ciljev, ne samo v Avstriji, ampak tudi širše. Če pogledamo danes, recimo samo tržne deleže njihovih finančnih inštitucij, bank, zavarovalnic, potem vidimo, da so se te zadeve lotili torej, na ustrezni način. V Sloveniji smo tukaj bili mogoče manj srečne roke. Vprašanje je seveda, kaj bo prinesla ta migracija te gospodarske diplomacije na zunanje ministrstvo. Vsekakor gre po moje za ukrep, ki je verjetno naravnan v pravi smeri, ampak bo verjetno treba meriti učinke na neko daljše časovno obdobje. Torej, drug nivo, poleg tega državnega nivoja, je zagotovo zbornični sistem. Pri nas seveda naj povem to, da se SME Union Slovenija ves čas zavzema že od svojega nastanka, to je leta 2003, za odpravo obveznega članstva v gospodarski zbornici Slovenije. Mi smo sicer obžalovali, da se je zadeva potem ustavila tudi na obrtni zbornici.